Vrhovec in Kolar, dvoboj dveh kapetanov, Vrhovec pravočasno proti Moti in nič proti ena, vodstvo Litije, avtogol. Brusar telja ena proti ena. Zbijajo domači, do posesti Brusar. Nec Vrhovec pritiska nan. Brusar strelja, dve proti ena. Vrhovec vrača Berzelaku. Berzelak znova, obramba. Beganović prečka, vendarle je dovolj hiter Valenti. Znova Vrhovec v posesti. Vrača Berzelaku. Berzelak, 3-2. Znova proti Vrhovcu. Berzelak na levo stran. Proti Moti, Mota pred vrata, izenačenje. 3-3, v 34. minuti je Mota, še vedno Mota proti Šturmu. Ta vrača Moti, Mota proti Berzelaku, Vrhovec. Še vedno Vrhovec, Berzelak v bloku, Kolar, Šturm v 36. minuti. Berzelak takoj proti Moti, Mota atraktivno mimo Šilec, Bjelčević, Mota v 40. minuti.